Dejan Grabič, 14. tekma v drugi slovenski nogometni ligi in nova zmaga. Zelo, zelo pomembna zmaga proti Dravi, z 1-0. Kako si ti videl tekmo? Na koncu, zdaj po 20 minutah, ko vse seštejemo, moram reči, da je zaslužena zmaga. Da sem prepričan, da bi bil remi mogoče nepravičen za nas. Ne glede na to, da je Drava dobro igrala, da so imeli situacije, ampak vseeno mislim, da smo si več ustvarili. Zato spet vse čestitke igralcem, ker so mi znotraj sečilnice vemo, v kakšnem stanju smo, pa kaj, s kakšnimi težavami se soočamo v tem trenutku. In glih zaradi tega velike pohvale za borbo, za to, da so znali pripeljati tekmo do konca. Ja, torej, podlaga je bila zelo zahtevna oziroma bilo je zelo drseče. Darko Zic je dejal, da tudi kramponi niso pomagali. Kako ti ocenjuješ ta vidik tekme? Tako za nas enako kot za njih, tako da njim je drsel, nam je drsel, res je, nobene kopačke ne pomagajo na takem igrišču. Sedaj končno teden dni premora in sicer naslednja tekma nas čaka prihodnjo soboto. Verjetno si igralci in tudi vi, strokovni štab, zaslužite tale počitek oziroma teden dni do naslednje tekme. Ta ciklus petih tekem smo v bistvu zelo dobro speljali, glede na vse, kaj se nam je dogajalo v tem obdobju. Ampak mi bomo počivali decembra, tako da nobene utrujenosti mentalne ne more biti, zato ki je pa v bistvu bolj pomemben vidik, se pravi glava, ko noge bomo pa že poštimali. Ne, Grabič, hvala lepa.